V Kajseriju, industrijskem središču v osrednjem delu Turčije, je odjeknila močna eksplozija. Pri tem je bilo ubitih 13 vojakov. 48 ranjenih pa je že v bolnišnici, med njimi pa bi bili lahko tudi civilisti. Eksplozija avtomobila bombe je sicer odjeknila nasproti univerzitetnega kampusa in se je zgodila blizu avtobusa, na katerem so bili navadni vojaki in nižji častniki, ki so bili na izletu. V napadu na avtobus se je ta povsem uničil in iz njega se je valil tudi dim. Kajseri velja za bolj mirno območje, kjer potekajo spopadi med varnostnimi silami in kurdskimi skrajneži. Turčijo je sicer letos pretresla vrsta napadov, tako skrajne skupine Islamska država kot kurdskih skrajnežev. Slednji so tudi prevzeli odgovornost za napad, ki se je zgodil pred tednom dni na nogometnem stadionu v Istanbulu in je zelo podoben zdajšnjemu.